Živijo iz Hude Volne, se vam oglašam z enim posnetkom. Poglejte, miza je polna lepih prejic in izdelkov iz njih. Ta posnetek sem naredila v bistvu z namenom, da vam predstavim in pokažem, kakšne so prelivajoče se prejice. Tukaj recimo lahko vidite najprej Lolo oziroma prejo Maklana. To so preje, ki prihajajo iz Nemčije. Tako da, nemška kvaliteta, res vrhunske, super prejice. Marsikdo od vas te prejice že pozna. Torej, posebnost teh prejic je to, da so večnitne. Torej, če pogledate od blizu, lahko vidite, da ima ta prejica tri nitke. In ko delamo, moramo pri delu zajemati vse tri skupaj, da se ne razcepi vse skupaj. Tako da na začetku je delo malo teže, preden to usvojimo, ampak potem je pa izdelek zelo, zelo lep. Recimo, jaz sem iz štirinitne maklane, to je tale tukaj, naredila mojo tuniko s školjkami, to je ta hit poletja lanske sezone, ko je vas je veliko kvačkalo te tunike. Tako da za delati so zelo, zelo fajn. Ta je bila tudi že v stroju in v sušilcu. Tako da so preverjeno super, super materiali. To so mešance bombaši in akril. Ali pa recimo tukaj lahko vidite en tak trikoten šal, plet, tak zelo narahlo narejen, luknjast iz tudi iz trinitne Lole. Tako da tukaj lahko jih nekaj vidite. Obstajajo štirinitne svetleče, ta recimo je Lola Glitter, zelo, zelo lepa, turkizno vijolčna, ki ima štiri nitke in med njimi je ena takšna svetleča. Potem obstajajo Lole Solo, tri nitne imam v ponudbi, lahko se naroči tudi različne. Če recimo vam kaj zmanjka, če bi kaj radi doštukali, recimo jaz sem tuniko tisto zame naredila na ta način, da sem kombinirala eno barno in prelivajočo. Potem recimo tri nitna Lola Maurica, potem je tukaj zelo, zelo priljubljena Antika, ta gre iz roza v sivo. Ali pa recimo Maklane, ki v bistvu so enake kot Lole po sestavi pa vsem, samo da so na voljo v 200-gramskih različicah, tako da ta je 200-gramska pa štiri nitkice ima, Mrak se imenuje ali pa tri. To so torej te, ki prihajajo iz Nemčije, torej Lola in Maklana. Potem pa, tukaj vidite lahko eno mojo tuniko še, ki sem jo naredila. To je pa preja Soufflé, tanjša prejica, tudi zelo, zelo lepa, za delati krasna. Glavna razlika med temi prejicami in lolami je pa v tem, da je sukana, da niso posamezne nitkice, kar lahko tudi tukaj recimo vidite. To je Soufflé Ledeno morje. Evo, takole je lepo označeno, kje se začne, če začenjate na notranji strani. Torej vidite, da nitka je enotna, tako da tukaj se nitka ne bo razcepla, za delati je lažje, je pa izdelek malo bolj kompakten kot recimo pri lolicah. Soufflé obstaja v takšni prelivajoči se različici, veliko odtenkov je na voljo. Potem obstaja tudi enobarven, če bi radi naredili si enobarno tuniko ali pa poletni puloverček, jopico konc koncev, je super material. In za bolj elegantne obstaja tudi Soufflé Mono Lux, ki pa je takšna svetleča nitka, tudi sukana skupaj, tako da je za delati krasna. Evo, to je bil torej Soufflé. Zdaj pa vam pokažem ene krasne, krasne nove prejice. To sem dobila danes in vam jo res moram pokazati. Poglejte te barve. To je Cotton Cake Star. Je v bistvu bombažna preja. Sestava je 90% bombaža, stale soft cotton, torej res mehek material, in 10% je metalizirane nitke, 270 gramov ima 1000 metrov, tako da je kar velik, za en velik plet imate dovolj, ali pa tuniko, ali pa manjšo oblekico, tako da se kar velik naredi iz nje. Ta recimo je taka roza vijolčna, nežna, pa zelo, zelo priljubljena, recimo rumena, ali pa ta recimo ena nova prišla, ki se iz roza v ciklamo preliva, tudi krasna prejica. To je Cotton Cake Star, torej metalizirana različica, obstaja pa tudi Cotton Cake nemetalizirana, 100% bombaž, ta recimo se imenuje iz bele v črno, tako da vidite, da imamo tak lep preliv. In tudi ta prejica je sukana skupaj, nitke so lepo, se skupaj držijo in je tudi delati lažje z njimi. Tako, in potem sledi še Candy. Candy je v bistvu pa najdebelejša od teh prejic, je tudi 100% bombaž. Recimo tale šal, ki ga tukaj vidite, tale polzvezdast, sem delala iz prejice Candy. Enaka je recimo tale Candy, nežnost se tale imenuje. Tudi ta je 100% bombažna preja, je pa v 280 gramih 900 metrov, tako da je malo debelejša od recimo Cotton Cake, če bi jo primerjali med sabo. In če bi radi tole Candy prejico, sukana je skupaj še v kakšni bolj elegantni različici, pa obstaja še Candy
opal, recimo jaz sem naredila tale šal iz te preje, v bistvu en šal, imenuje se Spekter, ki sem, za katerega sem si vzorček sama zmislila, v bistvu za moje tečajnice, zato da jih naučim vseh petelj, zato ker je ta vzorček kombinacija vseh možnih petelj, ki jih imamo, nastane res tak velik šal, ne, in če bi radi tako elegantno, svetlečo različico, obstaja tudi candy opal, takole recimo zgleda, je tudi dosti velika tortica. Evo, tako, torej, to so prelivajoče se prejice, ki jih imam pri Hudivovni v ponudbi. Če karkoli vas zanima, seveda vprašajte, z veseljem pomagam in povem. Sicer pa v spletni trgovini že čakajo, kar veliko jih na zalogi in lahko iz njih ustvarite kaj lepega.